Sem Tina Rugelj, arhitektka in oblikovalka po duši. Potica. Je slovenska jed, sladica. Meni pomeni v glavnem mojo zgodbo z vlaknocementom, betonom in zadnji produkt, s katerim se trenutno ukvarjam in ga razvijam. Luč v obliki potice. In je zdaj res v fazi, kjer bi rada jo končno realizirala in tudi dala v kakšen projekt. To je pa moje drugo mesto. Mesto, v katerem sem študirala. Mesto, ki me je oblikovalo v to, kar sem danes. To je kraj, kjer sem se preoblikovala. Tako. To je moja zgodba oziroma potovanje, ki sem ga začela že kar nekaj let nazaj. Je poskus oblikovanja iz tega materiala. Pomeni mi zgodbo, ki sem jo navezala s podjetjem, ki proizvaja eno vrsto betona oziroma vlaknocementa. Je zgodba, ki sem jo začela iz ničle na najtežji možni način, ker nisem imela nobenega predznanja v smislu komunikacije s podjetjem, proizvajanja produktov, ampak zame v bistvu lepa zgodba, ki jo še nadaljujem in me je navdihnila tudi za naprej, za druge materiale, za delo z drugimi materiali in v bistvu odprla mi je pot v svet oblikovanja oziroma ta sanjski svet, o katerem neprestano premišljujem, ko nisem v biroju. Stol Rex je ikona slovenskega oblikovanja. Jaz bi rekla, da je merilo za nas oblikovalce, ustvarjalce. Nek cilj,